Živijo, jaz sem Nejc in danes vam bom na hitro predstavil, kako enostavno je narediti program za sprogramirati recimo enega raven pa en krožen zvar in kako se ta zvar potem tudi kopira na sosednjega, da ni treba še enkrat celega programa delati. No, pa začnimo. Najprej moramo robota postaviti v nek položaj, kamor želimo, da se umakne, ko konča varjenje. Recimo, da nam je ta položaj všeč, kliknemo nastavi smerno točko in v redu. Potem moramo pa še v programu izbrati, kakšen zvar hočemo narediti. A je to navaden zvar, spenjanje, cev, več prehoden in tako naprej. No, v tem primeru gremo čisto na klasičnega in rečemo dodaj zvar. Sedaj se nam odpre čarovnik, ki nam pomaga pri postavljanju samih točk. Robot ima zadaj na programirni prirobnici tipko, s katero spravimo robota v tako imenovani free drive način. Se pravi, ko tipke ne držimo, je robot trd, ko tipko pritisnemo, se premika, bom rekel, v vseh oseh in rotacijah. To nam tudi dejansko pomaga pri samem programiranju. Robotu moramo povedati, bom rekel, nekaj točk približevanja, ker robot bo samo ponavljal gibe, ki mu jih povemo. To naredimo tako, da samo pritisnemo tipko. Če želimo dodati še eno točko približevanja, recimo mu jo lahko damo še tukaj, načeloma v tem primeru to ni potrebno. Tipko pridržimo, ko smo dovolj blizu. Sedaj pridemo na pričetek varjenja. S pomočjo programirne konice se lahko točno dotaknemo, kje želimo začeti variti in s pritiskom na tipko to točko tudi potrdimo. Potem tipko pridržimo dlje časa, se pravi dolgi pritisk. Sedaj imamo na opcijo, imamo dve možnosti. Ali delamo linearne premike ali pa krožnice. V tem primeru bomo mi najprej naredili en linearen gib. Konico sem postavil točno v kot. Pritisnem modro tipko in lahko tudi v programu vidimo, da se je pojavil linearni premik. Sedaj postavimo robota nekje na sredino krožnice in pritisnemo zgornjo tipko. S tem smo prišli v način za programiranje krožnih poti. Sedaj moramo po robotu še povedati končno točko krožnice. Recimo, da želimo samo do tukaj. S tipko spet to potrdimo. Dejansko imamo sedaj en linearen in en krožen gib končan. Robotu moramo še povedati, kako se od samega zvara umakne. V tem primeru recimo do tukajle. Tipko pridržimo spodnjo, pritisnemo in imamo tudi zaključek narejen. Potem pa nastavimo še par parametrov in sicer hitrost varjenja, blaženje robov, korekcija prostega konca žice. Za demonstracijo bom dal 3 mm, da ne bomo s programirno konico drgnili po materialu. Potem uporabimo še nastavitev kotov in sicer, ko ta sistem mi vklopimo, takrat robot šele ve, pod kakšnim kotom mora držati gorilnik. Če mi tega ne uporabljamo, bo upošteval samo kote, ki smo jih uporabljali pri programiranju. Ko pa damo kljukico noter v uporabi kote, pa tiste točke uporabi samo kot točke, same kote pa potem določimo programsko. In to je neverjetno uporabna zadeva. Povedati moramo, v katero smer želimo variti. V tem primeru bom jaz kot obrnil varjenja v desno, kakor se bo dejansko varilo. Recimo, da želimo, da bo gorilnik od podlage nagnjen 45 stopinj in pa recimo 3 stopinje naprej. Lepo popravimo. Potem gremo na naslednjo stopnjo, ki je blaženje vogalov. In sicer, če bi prišel robot, če si predstavljate, da on gre po določeni točki sem, on ne more v trenutku obrniti in iti v krožnico, zato se noter vnese parameter razdalja med vogali. To pomeni, da bo robot že pred vogalom začel gorilnik vrteti in bo lažje pripravljen, da pride okoli na konec. Lahko se tudi uporabi spremembo same hitrosti varjenja, če bi bilo potrebno. Potem imamo opcijo raznih vzorcev, od polmesca, cikcaka, kroženja, naprej, nazaj in tako naprej, tudi recimo spenjanje. In pa opcijo imamo tudi še zaključka, če bi uporabljali vzorec, ker ni fajn, da končamo recimo na vrh vzorca, ko se konča zvar.
Ko pogledamo v 3D pogledu, vidimo celotno narisano pot, vidimo tudi, kako bo obrnen gorilnik, točno v kakšno smer. Če bi mi zdaj program začeli, bi on to pot že čisto lepo speljal. Ker imamo pa na mizi dva enaka kosa, bom pa jaz uporabil odmik prvega zvara. Za referenco bomo vzeli pričetek varjenja prvega kosa in mu bom jaz samo rekel nastavi točko. Robota bom spet s programirno konico postavil na začetno točko drugega kosa. Pritisnem v redu. Robot sam pokaže, kakšen je bil odmik po x, y in po z-ju. Rečemo uporabi odmik. Ko pogledamo v 3D pogledu, vidimo, da sta dejansko zvara že dva. Če rečem start, trenutno bom to naredil brez varjenja. Robota postavim na začetno točko. Še prej bom mogoče malo povečal hitrost premikanja. Tako. Robot še čaka tipko start in to bi moglo biti počasi to. To je to. Nekaj minut, naučili smo se, kako se naredi program. Naslednjič pokažemo pa še kaj več.